zgradimo, naj ne bi 30 let prenavljali. Leta 2005 so že nekako nastajali pogoji, da bi se dali zgraditi pa neko prvo ekološko stavbo, kajti večina proizvajalcev montažnih stavb, nažalost, še danes se 90% lesenih stavb zgradi na ta način, da se pač oblečejo v polivinil, v stiropor, v mineralno volno. In pač mi želimo kazati neko pot, tako da smo potem začeli prodajati tudi les, leseno konstrukcijo, začeti pač žagati na CNC strojih. In ko smo zagotovili vse te materiale, s katerimi se da to izredno kvalitetno pač izvesti, na koncu koncev tudi ne za nič več denarja, smo zopet ugotovili, da imamo težave ali pri projektiranju, ali pri kakršnih koli izračunih, ali na koncu pri izvedbi, zato danes skušamo pač pomagati in projektantom, in izvajalcem in pa vsem tistim, ki se odločajo za te materiale, da jim materijala ne samo prodamo, ampak tudi ustrezno svetujemo, pomagamo in tako naprej. No, na ta način smo pač štartali sami z gradnjo 3-litrske ekološke hiše, ki je bila leta 2004, bom rekel, zelo velik napredek v tedanji gradnji. Leta 2006 smo zgradili eno aktivno solarno hišo v Mariboru, kjer je pač investitor bil, pač je želel, da bi hišo ogreval samo z soncem, z sončnimi kolektorji, in smo mu pač to hišo tudi postavili. Zahteve je imel izredno majhno potrebo po toploti, zato da je lahko pač za 73 kubičnimi metri vode, ki jih ima v kleti hiše, v njih spravil so to toploto in pa s to toploto lahko ogreva stavbo in pa toplo vodo. No, tega leta